Dobrodošli na kanalu Cestni dirkač. Sva Primož in Andraž in na tem kanalu shranjujeva svoje doživetja iz sveta avtomobilizma. Rada testirava nove avte. Zraven pa dokumentirava tudi dogodivščine s svojimi. Tole je trenutno Primoževa Ibiza, tole pa moj Hyundai. Jaz sem predvsem navdušen s starodobniki. Mene pa navdušuje malo novejši avti in tehnologija. Ampak vse skupaj nas tukaj združuje ljubezen do avtomobilov, ker smo res ta pravi petrolheadi. Prepričana sva, da boste na tem kanalu najdli nekaj za svojo dušo. In če še niste, subscribe-ajte na kanal, pa pejte pogledat še kakšen video za nazaj.